Horoskop za astrološko znamenje Strelec za mesec februar 2017. Lep in prijazen pozdrav vam namenjam, dragi moji strelci in drage strelke. Ja, priznam, za vami je videti zelo težko obdobje. Videti je, da ste se borili kar z nekimi negativnimi energijami, da ne rečem tudi celo nekimi demoni, ki so vas spremljali še iz preteklosti, tako kot da bi vas ta slaba energija še spremljala iz prejšnjega obdobja. Ampak veste, dragi moji strelci in strelke, lahko vam povem, da boste v mesecu februarju končno spet malo bolj svobodno zadihali in da se bodo stvari postavile na svoje mesto, kot da se vam odpirajo neka nova vrata, kot da boste stopili čez neko takšno močno ognjeno energijo, ki vam bo prinesla pozitivne rezultate. Res je, veliko žalosti je bilo, nekaj žalostnih trenutkov boste imeli še v začetku meseca, ampak veste, to ne bo nič več tako močno, kot vas je sledilo v prejšnjih tednih, v prejšnjem obdobju. Zdaj se bodo stvari začele postavljati na svoje mesto in zdaj lahko pričakujete takšne lepe energije, pozitivne trenutke in dobre rezultate v vseh smerih svojega življenja. Sicer pa veste, dragi moji strelci in strelke, verjetno si želite odkriti o sebi še neodkrite skrivnosti, si želite priti svoji sreči naproti. Na kakšen način lahko to storite? Torej, če boste obiskali spletno stran spoznajsebe.si, boste spoznali marsikaj novega, odkrili marsikatero skrivnost tudi o sebi. No, če pogledamo v nadaljevanje, dragi moji strelci, drage moje strelke, vam bo mesec februar prinesel kar nekaj časa ukvarjanja tudi z mladimi ljudmi. Ne govorim z otroki kot takimi, ampak nasplošno z mladimi osebami, kajti vaše poslanstvo namreč vključuje tudi pomoč mladini, otrokom, da jih poučujete. Skratka, radi delate z mladimi, radi delate celo z najmlajšimi. No in tukaj se bo v mesecu februarju tudi začelo nekaj na tem področju odpirati za vas in pravzaprav boste nasmejali te mlade ljudi. S tem pa boste sebe polnili za ljubečo, s pozitivno energijo in odpirala se vam bojo resnično številne nove poti in številna nova vrata. Pa še nekaj vam povem, čeprav ste imeli vedno občutek, da imate sami dve levi roki, se čedalje bolj kaže, da temu ni tako, vendar nekoč so vas v to prepričevali, zdaj pa sami odkrivate, kako ste nadarjeni za ustvarjanje, kako veliko stvari znate, če se potrudite tudi sami narediti. In to vam bo prineslo v življenju neke nove poti, neke nove smernice. In pa že v mesecu februarju se bo to poznalo kot pozitivna izkušnja, kot dobiček, ne samo na področju financ, ampak nasplošno kot dobiček, kot neka velika pridobitev za nasplošno prihodnost vašega življenja. Vidite, dragi moji strelci, drage strelke, pred vami je pravzaprav čisto krasen mesec in če želite še kaj izvedeti o sebi, vas še enkrat prijazno povabim, spletna stran spoznajsebe.si je prava stran, kjer boste zagotovo našli nekaj za sebe. In če imate kakršnokoli vprašanje ali si želite izvedeti karkoli, nam napišite SMS sporočilo. Morda si želite prejeti svoje lastno angelsko sporočilo, morda želite izvedeti, kateri energijski center vam malce v določenem trenutku nagaja, torej katera čakra ni najbolj aktivna, ali pa si želite nekaj več univerzalne življenjske energije in kakšne reiki tretma. Torej napišite svoje SMS sporočilo in obiščite spletno stran spoznajsebe.si, kajti dobili boste vse tisto, kar v tem trenutku najbolj potrebujete. Torej, dragi strelci, drage strelke, mesec februar zajemite z največjo možno žlico in uživajte v vsakem danem trenutku. Vse dobro in kmalu bomo spet skupaj, srečno!